Lepo pozdravljeni. Tokrat od ponedeljka do četrtka poteka plenarno zasedanje Evropskega parlamenta v Strasburgu, hkrati tem pa tudi zadnja zaslišanja kandidatov za evropske komisarje. Sama bom sodelovala danes med 18. in 21. uro na zaslišanju gospoda Tajanija, ki je kandidat za komisarja za podjetništvo in industrijo. Sicer pa bosta dve zelo zanimivi debati, zelo obširni tudi. Prva bo tista, na kateri bodo Španci predstavili program svojega predsedovanja Svetu Evropske unije. Pravzaprav ni tu nič presenetljivega. Veliko pozornost bodo posvetili premagovanju finančno-gospodarske krize, pa boju proti terorizmu, potem človekovim pravicam. Na prvo mesto pa so postavili implementacijo Lizbonske pogodbe. Tudi za nas je ta naloga izjemno pomembna, saj se bo Evropski parlament povečal tudi z eno novo poslanko iz Slovenije. No, druga takšna pomembna razprava bo razprava o rezultatih podnebne konference, ki je bila decembra v Kopenhagnu. Nismo zadovoljni z rezultati, nismo zadovoljni z vlogo, ki jo je imela Evropska unija na teh pogajanjih in prav je, da si Evropska komisija, Svet Evropske unije in Evropski parlament izmenjata stališča in nakažeta pot naprej. V četrtek pa nam bo Evropska komisija poročala še o tem, kako lahko Unija pomaga ljudem, ki hudo trpijo in so žrtve potresa v Haitiju.